Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo pozdrav iz studija Idrijskih novic. V današnji oddaji o kulturi se bomo pogovarjali o knjigah in o ljubezni. Pri mladinski knjigi je namreč izšla knjiga z naslovom Nove definicije ljubezni. Knjiga je najprej izšla v Parizu, v Franciji in sedaj še v Ljubljani. Brina Svit, dobrodošli v našem studiju. Hvala lepa, dober dan. Sem vesela, da sem tukaj z vami v Idriji. Včeraj sem dobil zadnje podatke o številu prodanih knjig pri založbi Mladinske knjige. Vaše novo delo sodi med tri najbolje prodajene knjige te založbe. Čemu pravzaprav pripisujete tak uspeh? Tudi to me veseli, še posebej, da se v bistvu literatura dobro prodaja, ker če sem prav videla, sem na prvih dveh mestih, ne gre za literarno knjigo. Torej, da ljudje posegajo po literaturi in to po moji knjigi, me veseli, tako kot to, da sem danes z vami. 14. novembra bi morali nazaj v Pariz, pa vas je korona kriza zadržala tukaj na Krasu. Še prej pa ste bili v Indiji. V Indiji sem bila v začetku leta, konec februarja, marca. In tudi v Indiji se stvari niso dogodile tako, kot sem jaz mislila, da se bo, namreč tam sem hotela ostati en teden, in potem ostala bistveno manj, ker se je tudi Indija zaprla, oziroma cele dogodivščine, ki sem jih potem opisala v knjigi, ki sem jo napisala zelo hitro, ko sem se vrnila, in to tu v Sloveniji na Krasu. Na Krasu živite v majhni hiški, samo 13 hiš je v tej vasi s pogledom na morje. Idilična zgodba pravzaprav. Zagrajec se imenuje ta naša vas. Zelo, zelo lepa kraška vas nad Komnom, odkoder še posebej iz naše hiše se vidi morje, kot da bi ga imel na dlani, kar je redko na Krasu. In zelo lepo, zelo včasih zelo tako introspektivno se usedeš na vrt in se zagledaš pred sabo in si istočasno na Krasu in hkrati še nekje drugje. In to so take dobri, ne vem kako bi rekla, nekaj je v zraku tudi za pisanje. Letos ste pravzaprav v Parizu preživeli samo 3 mesece. Kako živi Pariz v tem času? Kaj mu pravzaprav ostane, če mu vzamemo vso kulturo, umetnost, kavarne, razstave, galerije, koncerte, knjigarne? Kako živi Pariz v tem času? To je dobro vprašanje. Pač, Pariz je, čeprav vam jaz o tem težko govorim, ker ob obeh zaprtih zaklenitvah, Francozi rečejo temu le confinement, me pravzaprav ni bilo v Parizu. Tako da gledam Pariz po televiziji. Sem bila poleti, oziroma proti koncu avgusta in začetku septembra, takrat smo spet nosili maske, ampak je res, da Pariz brez vsega tega, vse te kulturne ponudbe in predvsem brez kavaren, brez tega sproščenega živžava. Ne bom rekla, da ni več Pariz, seveda je Pariz, ampak je vse skupaj nekam bolj žalostno. Tako da, ampak to leto 20 je tako nepredvidljivo leto, tako, kakšni pravijo, anus horribilis. Zame sicer, če povem po pravici, niti približno ni bil anus horribilis, ampak če pa živiš v takem velikem mestu, če si zaprt v svoje stanovanje in v Parizu so, če nisi bogataš, so stanovanja majhna, oziroma si ne moreš prvošči, če si zaprt doma, ni fino. Pariz je na tak način, kot jaz živim v Parizu, je v redu, ker si pač lahko privoščim, da grem ven. Če bi pa morala biti tam ves čas, pa najbrž, bi bilo najbrž to drugače. Živim istočasno tudi, oziroma istočasno, da imam tudi hišo v Sloveniji, da imam torej svoj drugi dom tu in da kdaj skočim še kam drugam, kot recimo v Buenos Aires, to so take
zame zelo dobre koordinate, v katerih se dobro počutim. V začetku sem imela eno tako, sem bila razpeta med Slovenijo in Parizom in potem, ko sem odprla še eno točko trikotnika, ki je postal zame Buenos Aires, ki je potem bil res en še pogled od zunaj, kaj je to moje, kaj je Pariz in kaj je Ljubljana oziroma Kras oziroma Slovenija, se mi je zdelo, da je bil to zame en tak idealen trikotnik, da nisem razpeta samo med Slovenijo in Francijo. Da ni nekaj schizofrenega v meni. Čeprav jaz imam nikje, če povem po pravici, rada dvojnosti. Rada to, da imam aktivno dve kulturi. Jih imam pravzaprav tudi več, ampak aktivno lahko delujem v dveh. Znam pa tudi italijansko, znam špansko, dobro, angleško, tako kot vsi, čeprav angleščina. Ravno zdaj, ko sem bila v Indiji, sem razlagala, da je to moj peti jezik. Indijci so znali bistveno bolje angleško od mene. No, to je samo oklepaj. V knjigi Hvalnica ločitvi ste na 97. strani zapisali takole: Zaljubljena sem v drevesa iz Buenos Airesa. Pripravljena sem prileteti ocean, hoditi ure in ure, da bi se spet znašla pod mojimi akacijami. Velikanska drevesa, vijugasta, krivuljasta, razvejena vse strani, kot življenje, ki se izgubi, a potem vedno najde svoj kos neba. Ta Buenos Aires vas je res začaral. Ne vem, se mogoče tudi, mogoče vsak od nas pozna in tako občutek, ko nekam pride, ah, to je pa mogoče malo tudi moje mesto. Oziroma tukaj se počutim doma. Pri meni je bilo z Buenos Airesom tako in to ne zato, in to ne iz kakšnih eksotičnih razlogov. Ker jaz, ko grem v Buenos Aires, zdaj me že dolgo časa ni bilo, ampak ko sem hodila tja, sem poskušala živeti tako kot ljudje, kot prebivalci Buenos Airesa. To spravi, sem se najela stanovanje, pogledala, kje se razgledala, kam bom hodila v trgovino, kam bom hodila na kavo, spoznala vse avtobuse v bližini in sistematično raziskovala mesto. Tako da je velikrat so moji znanci, prijatelji rekli, joj, se poznaš v Buenos Aires boljš kot mi. Je pa res, da sem imela, da imam v Buenos Airesu odlično vodičko, ki je moja prijateljica Lučka, ki je ena izmed teh slovenskih Argentink ali pa argentinskih Slovenk, s katero sva se zelo zbližali, ko sem jaz začela potem sistematično raziskovati to, čemu sem rekla, slovenski obraz, kar je druga beseda za slovensko identiteto. Ker v začetku, ko sem hodila v Buenos Aires, me, če povem čisto po pravici, niso zanimali te Slovenci. Se mi je zdela, ah, to ni, ne samo, da to ni moja zgodba, ampak jaz sem še tista generacija in mogoče še tudi nekaj generacij za nami, ko smo pravzaprav te ljudi izbrisali. Niti nismo vedeli, kdo so. Za nas so bili izdajalci. Potem sem začela, oziroma nekaj se je zgodilo, da sem spoznala. Slučajno, veliko stvari se nam zgodi tako. Slučajno slovenskega taksista. Moram reči, da po petih minutah mi je začel pripovedovati zgodbo svoje družine. In jaz sem kar naenkrat padla v, ne samo v njegovo zgodbo, ampak kar naenkrat se mi je zdelo, da je tukaj zadej nekaj, kar bi me moralo zanimati. Potem sem tudi preko njega spoznala veliko teh Slovencev, njihovih družin in predvsem njihovih zgodb. In napisala to knjigo Slovenski obraz, na katero sem, to je pravzaprav ena izmed knjig, za katere sem najbolj, lahko bi rekla, celo ponosna, da sem jih napisala, ker se mi je zdelo, da sem te ljudi, ki so bili prej izbrisani iz naše uradne zgodovine, da sem jih nekako postavila nazaj domov. In v tej knjigi sem jih, za to knjigo sem jih tudi fotografirala, ker sem hotela, da vidimo njihove obraze. Tako, no, naredila sem mogoče en veliko vinek, ampak ko ste me vprašali v Buenos Airesu,
sem vam morala povedati, da je Buenos Aires zame to mesto, ki me fascinira in inspirira, da je Buenos Aires zame tango in da so Buenos Aires zame tudi naši ljudje, ki so pač tam morali še enkrat začeti svojimi življenji. Ko pa ste pisali knjigo Noč v Reykjaviku, ste se preselili tja? Jaz imam en tak, ne bom rekla, fetišističen odnos do krajev, ampak če se odločim, da se bo moj roman nekje dogajal, moram vedeti, kje se dogaja. In Islandija me je vedno zanimala. Zanimala me je tudi zato, ker je pač to otok, kjer živi 300 tisoč ljudi, ki imajo zelo močno nacionalno identiteto, ki se zelo istovetijo svojim jezikom. In zanimala me tudi divjost te pokrajine. In tudi na nek način sem prišla do Islandije preko Buenos Airesa. Ker sem v Buenos Airesu spoznala enega plesalca tanga, ki... pa to je cela zgodba, če vam začne pripovedovati, lahko pripovedujem to eno uro. Bom naredila en velik preskok, za katerega se je izkazal, da je pravzaprav to njegovo delo, da pleše z turistkami. Ker pač v Buenos Aires prihaja veliko ljudi z celega sveta plesati. On mu pač v tem primeru ženskem, ampak obstajajo tudi ženske, ki je to njihov poklic, da pospremijo ljudi na milongo. Skratka, ta fant, sem se potem začela z njim pogovarjati in sem ga vprašala tako zelo naivno in mogoče neumno, a se ti pustiš plačati še za kaj drugega, kot samo za plesati? In mi je zelo odkrito odgovoril, samo enkrat in to za veliko denarja. In potem smo rekla, dost. Zdaj, nič več mi ne povej in potem se začne to meni vrteti v glavi. In potem sem si zamislila, oziroma še to mi je povedal, no, da ta ženska, ki mu je plačala še za kaj drugega, mi povedal zakaj, ampak jaz sem si poskusila to predstavljala sama, kaj drugega kot za tango, da je bila uslužbenka Lufthansa in da je torej za njo priti iz Nemčije v Buenos Aires je bilo nekaj zelo enostavnega. No, in potem se je začela meni v glavi vrteti ta zgodba in sem se odločila, kaj pa če bi se dogajala v Islandiji, v Reykjaviku. In potem, ker si jaz sama ne morem privoščiti dolgo bivanje v Reykjaviku, sem zaprosila za subvencijo francosko vlado. To je tako, kot če bi se tukaj obrnila na jak, sam najbrž mi jak ne bi omogočil 6-tedenskega bivanja v Reykjaviku. Seveda sem morala napisati projekt, to tudi ni tako zelo enostavno, kot jaz zdaj to pripovedujem. Skratka, znašla sem se za 6 tednov v Reykjaviku. Čeprav potem Reykjavik niti nima kakšne bistvene vloge, oziroma ima, ker pač ta moja glavna junakinja in glavni junak preživita tam eno zelo dolgo noč. Ampak zanimala me je tudi ta polarna noč. Noč, ki začne ob 2 popoldne in traja do tako rekoč do 12 naslednjega dne. In ko sem šla torej v Reykjavik, sem šla tja januarja in februarja. Tako da sem na svoji koži videla, kaj pomeni ta noč, tako zelo dolga noč. To je vse. Ampak je pa res, da je tudi ta knjiga na nek način povezana s tangom, čeprav samo površno. Naslov vašega novega dela je Definicije ljubezni. Je ta tema res večna? Ja, ljubezen je res. Sej, ko sem... ta naslov je tudi malo, pač treba je dati naslov novelam in da bi se izognila... zbirke novel in da bi se izognila temu, kot se dela ponavadi, da se vzame naslov ene novele in potem napiše, kot bi jaz recimo rekla, Vrt moje žene in ostale novele, sem si rekla, kaj pa če bi dala en drugačen naslov, ki povezuje vse te novele v eno skupno temo in se mi je zdelo, da vse novele na nek način govorijo o ljubezni.
In ker je v francoščini beseda nova in novela ista beseda, novel, se mi je zdelo tako, da postane naslov večpomenski oziroma ja, polisemičen in da že v samem naslovu vemo, da gre za novele. Pa je res težje napisati dobro novelo kot dober roman? Ja, zdaj po teh desetih dolgih novelah se mi zdi, da je to zelo, zelo res. To sicer ni moj stavek, to sem prebrala pri kar nekaterih pisateljih, ki so bili mojstri novele. Ampak ko sem potem sama razmislila, zakaj tako pravijo, mi je bilo takoj jasno, da novela, ki kljub temu, da so ti moje zgodbe dolge, si pri takem kratkem tekstu, recimo na 30-40 straneh, ne moreš privoščiti nobene napake, ker se vse vidi. Pri dolgem romanu od 200 strani si še zmeraj lahko rečeš, ah, dobro, ta scena ni najboljša. Pri noveli si pa tega ne moreš privoščiti. Vse mora biti brezhibno, perfektno. Zato je na nek način večji izziv napisati dobro novelo kot dober roman in mislim recimo, da je Čehov najboljši primer za to. Čehov kot res mojster te kratke forme. Konci pa se vam napišejo kar sami. S konci je zmeraj tako, se mi zdi, kot če kuhaš juho, moraš dati v začetku noter vse sestavine in potem se juha v enem trenutku sama naprej kuha in potem na koncu dodaš še nekaj začimb. Poper, recimo. Poper se nikoli ne sme dati prej. Ne vem, če je to najboljša prispodoba, ampak če vse funkcionira tako, kot mora, se mi zdi, da se konec zapiše sam. Recimo, ko sva govorila o tem romanu o Reykjaviku, sem si jaz tako iskreno želela, da bi se ta moja glavna junakina, med katerima je bil od začetku do konca en velik nesporazum, da bi na koncu nekako to, da bi ga ona, se vam ne bom pripovedovala zgodba, da bi ga ona na letališču ujela in mu rekla, če drugega ne hvala. In potem se mi je pa tako zapisalo, da ga ni ujela in sem res, moram reči, tako rekoč šokirana. Ko sem prišla do konca, tisto, ko sem imela občutek, da so moji prsti izpisali samo zadnjo stran, sem ka, glej ga, hudiče, pa se nista dobila. Pri teh novelah je bilo tudi tako, da so se konci napisali sami. To se pravi tisto, kot da greš na potovanje. Jaz, ko se lotim literarnega projekta, približno vem, kam grem. Potem se pa nekako zgubim na poti in potem odkrijem, kam sem hotela priti na koncu. Do 40. leta ste pisali samo v slovenščini, sedaj pišete v francoščini in potem delo prevedete nazaj v slovenščino. To je pa pač na nek način moja, rekla, življenjska zgodba oziroma usoda. Jaz, ko nisem si pri 20 letih predstavljala, da bom živela v Parizu, bila sem izredno navezana na svoj materin jezik oziroma sem videla, da bom nekaj delala z jezikom in da če bi živela kje drugje, se mi je zdelo, da enostavno jaz ne morem, ker mi manjka tisto moje osnovne urodje. Potem, ko sem se znašla v Franciji, sem še naprej pisala v slovenščini, ampak in se mi je zdelo, da nikoli ne bom mogla skočiti na enega drugega konja, če rečem drugače. In potem se je pa nekako zgodilo tako, da so me pahnili v to, in pač, da so mi predlagali Francozi oziroma moj založnik, če bi napisala, tukaj smo spet pri noveli, eno novelo za časopis Le Monde in jaz sem bila najprej prepričana, da jo lahko napišem v slovenščini, da mi je moja odlična prevajalka to prevedla v francoščino, pa so rekli, ne, to bo pa kar lepo v francoščini. Tako da jaz, ki sem sicer prej naredila dva kratka filma, in jih tudi sama napisala, jo tudi sama napisala v francoščini, napisala dve radijski igri v francoščini, ampak nekaj drugega je pisati dialoge, kot pa napisati pravo literarno delo, sem imela kar nekaj občutek, da lahko pišem v francoščini, ampak stvari so se potem zakomplicirale, ker to se tako lepo sliši, ne? Pišem v dveh jezikih, ampak to ni tako lahko.
Mislim, vsakič na nek način zamenjaš kožo. Ko napišem svoj najprej zdaj, ne, to je v zadnjih 25 let sem jaz stvari obrnila na glavo, torej najprej napišem tekst v francoščini, ga potem sama prevedem v slovenščini, pa ko ga potem prevedem v slovenščini, ozmeri občutek, kot da se na nek način na novo rodi in veliko krat stvari lahko, povedala bom drugače, v bistvu jih lahko, ga lahko popravim, ta svoj tekst. Kadar začutim, da ah, tukaj pa to ni najboljše, ali se pa kdaj kakšne stvari ne da povedati tako kot v francoščini, jaz to lahko napišem zdaj po svoje, ker nisem prevajalka, ker sem avtorica. Torej si lahko privoščim vse. Podpisali ste 7 romanov, 2 knjige esejev, 1 knjigo kratke proze in dobili ste kupico nagrad. Vam je katera od teh nagrad spremenila življenje? Ne. Ne. Z nagradami je tako, jaz, če povem pa zelo, zelo po pravici, sem zelo vesela, kadar dobim denarno nagrado. Za čast se mi... To ni tista prva stvar, ki šteje pri meni. Slava ali pa čast. Jaz poskušam od tega živeti, tako da recimo nagrada, ki sem jo dobila za noč v Reykjaviku, 15.000 evrov, se mi je zdelo, ja, super. Bila sem pa zelo presenečena in na nek način počaščena, ampak zato, ker sem Slovenka in ker francoščina ni moj materin jezik, ko sem pa dobila 2 nagradi francoske akademije in sem si sama pri sebi rekla, ja, to pomeni, da mogoče moja francoščina ni tako slaba. Oziroma, da nekako moja francoščina, ki jo jaz nekje za nalašč pišem v bolj taki ranljivi oziroma poskušam ne pisati akademsko, poskušam pisati v takem jeziku, ki mi je podoben, v katerem se jaz počutim jaz. In ko si rečem, ta moja francoščina, ki je podobna samo meni, če francoski akademiki rečejo, ti damo nagrado, še posebej, ker prva nagrada je bila v bistvu za francoski jezik, si jaz sama pri sebi rečem hvala. Sedaj ste hišna avtorica ugledne založbe Galimar. Ob začetku vaše kariere pa so uredniki v Parizu mislili, da se za vašim imenom in priimkom skriva pravzaprav nekdo drug. Imate koga, ki prebere knjige, še preden jih oddate uredniku? Ko sem se sprehodila po hodnikih, te založniške hiše, na hodnikih se v bistvu zmeraj vse zve. In ko mi je nekdo rekel, a to si ti? Mi smo mislili, da se za tvojim imenom skriva en francoski avtor, ki se dela, kot da gre za prevod in ki si je dal psevdonim, ki ni francoski. Še posebej, ker tam moj roman Konbrio je napisan v moški, to se pravi pripovedovalec je moški, tako da. In ker se Francozi radi kdaj poigravajo s takimi fintami, da se skrijajo za koga drugega, ali pa da na nek način uzurpirajo identiteto nekoga drugega. Skratka, no, so bili, a, to si pa ti. Sem rekel, ja, to sem pa jaz. No, v začetku sem jih zmeraj dala prebrati mojih hčerki, ker je bila moj najbolj oster kritik. Ja, ga dam mogoče 2 prijateljema, ja, da vržeta eno oko. Nam lahko sedaj preberete par stavkov iz vaše zadnje knjige? Bom, z veseljem. To pravzaprav najrajš delam. Raje, kot govorim, kaj preberem. Čakajte. Vam bom prebrala en odlomek iz novele Napisana zgodba, oziroma ne vem, a je zapisana ali napisana. No, ne vem. Mislim, da je napisana zgodba. To je moja ena, ne bom rekla, da je naj, recimo ena mojih najljubših, in se, ki se dogaja v Ljubljani. In sicer gre za 2 glavna junaka, ki si dopisujeta. Tako da je, da se ta moja zgodba dogaja preko pisem
preko pisem teh dveh. No in ta kratek odlomek piše ona. Uganite Trubar, kako se počutimo v tej podalpski dolini. Majhna dolina, majhna dežela, majhno jezero z majhnim otočkom in cerkvico na njem. Majhne sanje, majhne literarne nagrade, majhni goljufi, majhne goljufije med prijatelji, ki polnejo prve strani časopisa, odkar je dežela samostojna, kapitalizem plazeč in ko se da bolj ali manj nekaznovano krasti. Samo nekaj je velikega v tej dolgi in oski šentflorijanski dolini, zavidanje, ljubosumje. Sicer ste me pa razočarali. Lahko je bila ostati ravnodušen Trubar. Trubar, ki se ga ne da zmotiti, ki lebdi nad polemiko. Lahko bi mi priskočili na pomoč. Ali pa se vsaj ne hahljali z drugimi. Tvoj tepih, ki se sprehaja po hodniku. Pozabljate, da ste vi tisti, ki me potrebujete in ne obratno, Trubar. Mu je napisala še isti večer. Bo to vse? Mislim, da bo to vse. No, v začetku je pravzaprav ena taka zelo ironična podoba, opis Slovenije. Hvala za prebrani odlomek. Se vam bo uspelo v teh dneh pred prazniki izviti iz vašega zatočišča na Krasu in se vrniti v Pariz? Ja, z mojim možem sva načrtovala, da odideva v nedeljo, ampak bo treba iti čez Italijo. Bova videla, upam, na vsak način imava letalski vozovnici. Kaj se bo pa potem dogajalo, pa ne vem. Brina Svit, hvala lepa za obisk v našem studiu in za ta pogovor. Skupaj z vašimi občudovalci, komaj čakamo vašo novo knjigo. To bo kmalu, januar, konec januarja, začetek februarja, z naslovom Ne želi si lahke poti. In sicer bo išla pri založbi Goga. To sem vam zdaj povedala premierno. Lepo, hvala lepa. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost.